si med počitnicami uživala na morju? Ali veš, da so oceani največji ekosistem na planetu? Vsrkajo kar 23% škodljivega ogljikovega dioksida, ki ga ustvarimo ljudje s svojo dejavnostjo. S tem zmanjšujejo učinek podnebnih sprememb. A oceani so tudi velikansko odlagališče plastičnih odpadkov. Če ne bomo ukrepali, se bo do leta 2050 količina plastičnih odpadkov početverila. Človeške dejavnosti so močno spremenile razmere v morju in na kopnem. Na kopnem je milijon rastlinskih in živalskih vrst, ki so na robu izumrtja. Vodo onesnažujemo hitreje, kot jo narava lahko očisti v rekah in jezerih. Naravne vire in podnebje našega planeta moramo obvarovati za prihodnje generacije. 193 držav sveta, članic Organizacije Združenih narodov, si je za leto 2030 zastavilo 17 ciljev, kako izboljšati življenje za vse ljudi na svetu. Skrbeti moramo za čisto vodo. Voda je bistvena za življenje, saj nobeno živo bitje ne more dolgo preživeti brez nje. Dostop do cenovno ugodne pitne vode za vse pa je ključen za kakovostno življenje. Pri proizvodnji potrošnih dobrin in pri storitvah moramo varčevati z energijo in naravnimi viri. Trošiti pa moramo samo toliko, kolikor potrebujemo za kakovostno življenje. Prizadevati si moramo za izpolnitev dogovorjenih podnebnih ukrepov, s katerimi bomo zaustavili segrevanje ozračja. Konkretno, izpuste toplogrednih plinov moramo vsako leto zmanjšati za 7,6%. Iz oceanov si vzemimo samo toliko naravnih bogastev, kolikor jih potrebujemo, in poskrbimo, da bo ostalo dovolj rib in drugega morskega živeža za prihodnje generacije. Na kopnem ohranjajmo biotsko raznovrstnost. Zlasti moramo zaščititi gozdove, ki prekrivajo skoraj tretjino vsega kopnega, ter preprečiti širjenje puščav in večanje obsega nerodovitne zemlje. Tudi ti lahko pomagaš omejiti podnebne spremembe in skrbiš za naš planet. Kaj lahko storiš? Spremeniš lahko svoje vsakodnevne navade tako, da bodo imele manj škodljivega vpliva na okolje. Prvič, kupuj lokalno, sezonsko hrano. Drugič, uporablja svojo vrečko iz blaga. Tretjič, varčuj z energijo. Četrtič, recikliraj papir, plastiko, steklo in aluminij. Petič, jej več zelenjave, oreščkov in semen ter manj mesa. Šestič, ugašaj luči. Sedmič, več se vozi s kolesom namesto z avtomobilom. Osmič, recikliraj stara oblačila. Devetič, tuširaj se le 5 minut. Desetič, odreci se steklenicam in lončkom za enkratno uporabo.